Pustite sa njače moc prto pot. Sanje, barva je žu... Pusti valusan, naj te objame in nese naprej. Goite vaše sanje. Odprite skrinjo sanj. Vstopi v kraljestvo. Stop in all'età, lo sai. Najti energija tvojih sanj daje novo moč. Sanje razsvetljujejo nebo življenja. Jasne sanje, gotova prihodnost. Sanje so kot glasba.
Prisgit tvojo pamet, sanjaj! Narejeni smo i sanji, mi smo sanje.